ljubiteljice in ljubitelji košarke, še enkrat lep pozdrav. Na Vranskem se nahajamo, kjer je pred nami še zadnja, šesta tekma današnjega kvalifikacijskega turnirja Basket for Kids za Dolenjsko regijo, v kateri se bosta pomerili ekipi Vrani, Vransko, domačini, gostitelji turnirja in pa gostje iz Krškega. To sta dve ekipi, ki še ne poznata poraza na današnjem turnirju, torej dve zmagi za oba in tekma, ki neposredno odloča o zmagovalcu turnirja ter posledično tudi prvemu finalistu Basket for Kids projekta za Slovenijo. Ob tem naj spomnim, da se seveda Basket for Kids projekt igra v vseh državah, kjer je na televizijah za ljubitelje športa Sport klub, to so Hrvaška, Srbija, poleg seveda Slovenije, pa potem Črna gora, Bosna in Hercegovina in pa Makedonija. Slovenijo je to prvi turnir jutri, torej 18. februarja, na sporedu drugi v Slovenski Bistrici, potem pa še dva v začetku marca v Domžalah ter Sežani, to so vse kvalifikacijski turnirji, na to pa vsak da enega zmagovalca, ki se odpravi na finalni turnir, finalist pa seveda z veliko nagrado. Uresničitev sanj bi lahko rekli pot v Beograd na finalni turnir Eurolige ter tam tekme s svojimi vrstniki iz držav jugovzhodne Evrope ter štirimi finalisti Eurolige. Torej, naši fantje se lahko pomerijo v končni fazi tudi z vrstniki iz Fenerbahčeja, Olimpijakosa, Panathinaikosa, mogoče Real Madrida ali pa ne nazadnje CSKA iz Moskve. Tekma se je začela, tekma za finalni turnir bi lahko rekli, v prvem napadu so bili domači Vrani Vransko, ki igrajo v belo-rdeči športni opravi, no, Krčani pa popolnoma rdeči, torej rdeče majice in rdeče hlačke. Matic Turšič poti Andrija Bahču. Andrija Bahč ni uspel zaključiti, Kovač pa dobro skokom v napadu. Kusel gre v prodor in zaključuje neuspešno. Še drugi napad, oziroma tretji napad zapored za Krško, torej dva odlična skoka v napadu. Matic Turšič je izjemno močan, velja opozoriti nanj in to je pokazal že v prvem napadu, ko je dosegal prvi dve točki za Krško. Ja, na eni strani Kovač, Turšič in Hostnik, pa na drugi strani odlična dva organizatorja igre, branilca Hojč ter Tjaš Novak. To so glavna orožja ene in druge ekipe. Videli pa bomo seveda, kako se bodo znašli tako Vrani kot tudi Krčani. Vrani so zlahka dobili svoji prvi dve tekmi na današnjem turnirju, medtem ko so Krčani visoko razliko premagali Grosuplje, potem pa v zadnji četrtini prišli do zmage proti Kolpi iz Črnomlja. Vrani še vedno brez točk, Krčani zdaj v protinapadu, številko 10 se je pognal Jaka Pompe, zdaj pa Kusel do koša. 4-0 za začetek srečanja, torej Krčani, ki so pred nekaj trenutki odigrali svojo zadnjo tekmo, so, kot kaže, še vedno dovolj pri energiji, dovolj razigrani, na drugi strani pa seveda morda bo potrebno počakati nekaj minut, da znova v to tekmovalno kondicijo pridejo domači košarkari, ki so imeli kar nekaj časa. Osebna napaka v napadu, zdaj Matica Turšiča, dobro se je postavil številko 11 pri Vranih Aljaž Novak. In Turšič je storil osebno napako v napadu. Aj pa Hojč, pa Novak za 3 točke, neuspešno. Nace Jošt in Tjaš Novak, Tjaš Novak številko 4 ter Jošt številko 8 so zagotovo košarkari, ki jih bomo še velikokrat videli na slovenski sceni. Osebna napaka, kot kaže. Številka 4 pri Vranih, Tjaš Novak. Pa ukradena žoga, odlično se je Nace još snašel, pa potem hitro izgubil žogo. Turšič ima priložnost za nove točke, hitro je šel na koš, morda nekoliko prehitro zgrešil in zdaj drvil proti napad Tjaš Novak. Preudarno je umiril igro Novak. A zdaj nova osebna napaka, Matic Turšič ima zdaj že 2 osebni napaki. Dobro je vse skupaj izsilil Aljaž Novak, številko 11 pri Vranih.
Zdaj Tjaž Novak proti Kuslju. Tjaž Novak, dober tudi pri metu z razdalje, kar je danes ne nazadnje že dokazal nad se još do konca neuspešno. Kovač drvi v proti napad. Predložil za 6-0 Krško. Do konca gre Kovač in Krško vodi 6-0. 4 minute in 10 sekund do konca prve četrtine. Zdaj bomo videli tisto prekinitev, po kateri bosta ekipi zamenjali obe petirki. In Vrani niso dosegli niti ene točke v prvih 4 minutah. Na drugi strani pa Krško 6, torej veliko boljši začetek gostov. Domači pa bodo seveda svojo priložnost iskali zdaj spremenjeno petirko. Žan Hostnik prihaja na parket pri Krškem. Njihov najboljši strelec, najboljši posameznik. Ob njem v petirki tudi Matic Cvelbar. Pa potem številko 7 Marcel Molan. Številka 4 Anže Reberšak in 14 Samo Škrabar. Pri domačih pa začenjajo Žan Bizjak, pa potem številko 13 Adam Novak, 9 Martin Cekin in pa številko 5 Maj Klokočovnik. Prvi točki torej tudi za Vrane Vransko, dober, boljši začetek torej druge polovice prve četrtine. Žan Bizjak je takoj zadel, najboljši strelec Vranov na današnji prvi tekmi proti Kolpi. Hostnik nekoliko na silo v prodor, neuspešen zaključek in Bizjak drvi v proti napad. Bizjak pa potem Novak, Adam Novak tokrat in na koncu vendarle koraki Martin Cekin. Ni bil dovolj zbran v napadalni akciji, ostaja pri rezultatu 6-2 za Krško in tu je prva minuta odmora na tekmi. Minuta odmora na zahtevo Žana Ocvirka, trenerja Vranov. Videli bomo, ali bo obrodila sadove. Za 2 prosta meta je bil v prodoru zdaj Žan Hostnik, nad njim je bila storjena osebna napaka. Košarkar številko 12, Žan Bizjak jo je storil. Hostnik z 2 prostima metoma, kot že rečeno, Krčani so nekoliko bolj v ritmu, kajti to je že njihova druga zaporedna tekma na današnjem turnirju. Predtem so ugnali Kolpo po preobratu v zadnji četrtini. Na drugi strani pa so Vrani imeli kar nekaj prostega časa oziroma časa brez tekme in zato morda nekaj minut nekoliko bolj rezervirani. Ja, prepričan sem, da se bodo tudi oni zbudili, kajti Vrani so ne nazadnje tisti, ki so doslej na tem prvenstvu prikazali najboljše igre. A pustimo se presenetiti, košarka piše izjemne zgodbe in morda danes dobimo finalista, ki bo vse nekoliko presenetil, nikakor ne velja podcenjevati Krčanov, ki imajo izvrstno ekipo, predvsem pa nekaj izvrstnih posameznikov. Bizjak bo šel do konca tukaj, vendarle je zmanjkalo moči za sam zaključek. Hostnik ima priložnost za proti napad, Hostnik in Cvelbar morata zaključiti uspešno, pa odlično v obrambi. Fantastična obrambna poteza, zdaj številke 10 pri Vranih, to je bil Gal Gosak. Cvelbar iz avta išče Hostnika, naše soigralca pod košem, na koncu pa tako imenovana mrtva žoga. Borila sta se za žogo Marcel Molan. In pa Martin Cekin je na koncu pa koraki v zadnji akciji. Matic Cvelbar ni našel poti proti košu. Odlična obramba košarkarjev Vranskega, torej domačinov, gostiteljev turnirja. Je si ravno tako za organizacijo zaslužijo vse čestitke. Zdaj poizkus za 3 točke. Neuspešno. Pa še enkrat za 3. Tudi tokrat, ko je poizkusil Žan Bizjak, neuspešno Cvelbar hiti v proti napad, zdaj nekaj minut brez koša. Cvelbar ni uspel zaključiti, a je zelo hitra igra, tako rekoč pravi run and gun, NBA ritem košarke. Spremljamo na Vranske med domačimi Vrani in gostje
gosti iz Krškega. Kaže osebna napaka iz avta Bošoga za Vrane. Bizjak bo tisti, ki bo izvajal. Podaja proti Martinu Cekinu, ki se je znašel pod košem. Žoga bo še naprej za Vrane, sicer pa ob naslednji tovrstni situaciji bo žoga pripadla seveda košarkarjem Krškega. Bizjak je poizkusil neuspešno, še naprej Vrani ostajajo pri dveh točkah v tej četrtini, potem pa hitro napaka tudi v napadu Krčanov, koraki namreč, in to bo nova priložnost za Vrane, da vendarle dosežejo še kakšen koš v tej prvi četrtini. Bizjak za tri, poizkus za tri je bil to strani Gala Gosaka, bil je neuspešen in zdaj, kot sem že pred nekaj trenutki omenil, ob mrtvi žogi posest Krškemu. Ekipi nista uspeli doseči niti enega koša v zadnjih treh minutah in pol. Hostnik zdaj v prodoru, Hostnik je zagotovo sposoben zadeti, a tokrat znova žoga ni hotela skozi obroč, ostaja pri rezultatu 6-2. Še 30 sekund nam je ostalo v prvi četrtini. Krčani se niso uspeli odlepiti, kljub slabi predstavi Vrano, oziroma predvsem ne slabi, temveč neučinkoviti, kar nekaj priložnosti za dosego točk so zapravili. Zdaj Bizjak v prodoru in zadeva za četrto točko Vranov Žan Bizjak. Njihov danes najboljši strelec. Tudi na tej tekmi je vse točke za Vrane doslej dosegel Žan Bizjak. Cvelbar na drugi strani, Cvelbar proti Bizjaku in zadeva tudi Matic Cvelbar. 8-4, še 5 sekund za napad, še 4 sekunde, skoraj da prestrežena žoga. Bizjak do konca, strojko zaključuje prekratek met in konec prve četrtine. Krško vodi 8-4. Nam je druga četrtina tekme, ki odloča o potniku na finalni turnir Basket for Kids. Vrani Vransko, gostiteljni turnirja proti Krškemu, zaostajajo za zdaj 4-8. Tu pa je prva trojka na tekmi. Prva trojka na tekmi za Vrane, ki so se s to trojko seveda približali zgolj na točko zaostanka. Prednost Krškega je tako rekoč izničena. Krčani znova iščejo Matica Tulšiča pod košem, to je seveda razumljivo, kajti gre za košarkarja, ki je tako na pogled skoraj da glavo višji od svojih vrstnikov na tej tekmi in ima potem takem seveda številne prednosti, ki jih velja izkoristiti, ukolikor se Krčani želijo uvrstiti na finalni turnir kot prvi. V Sloveniji jutri bomo dobili drugega finalista na turnirju v Slovenski Bistrici, potem pa v začetku marca še turnirja v Sežani ter Domžalah, po kateri bo finalni turnir povsem zapolnjen in iskali bomo zmagovalca hkrati potnika v Beograd. Nadaljujemo s predstavo na Vranskem. Nace Jošt je prodiral, pa še enkrat za tri točke. Zdaj so se sprostili košarkari iz Vranskega. Druga zaporedna trojka zadeve zdaj Tjaš Novak in Vrani po minuti in 12 sekundah igre v drugi četrtini vodijo z 10-8. Minuta odmora je bila tole na zahtevo Alojzeja Komljanca, glavnega trenerja košarkarjev Krškega. Kajti Krško je slabo začelo to drugo četrtino. Matic Turšič je zdaj storil korake za Krško. Nadaljujejo se težave gostov, domači pa igrajo fantastično v tej minuti in pol druge četrtine, predvsem pa moramo izpostaviti Tjaša Novaka, ki je zadel dve zaporedni trojki in zelo na hitro popeljal svojo ekipo v vodstvo. Novak zdaj tudi doskoka v napadu in zaključka, mora biti celo pod osebno napako, ki je seveda sodniki niso piskali, a Tjaš Novak je vendarle zaključil, to je bila njegova 8. točka na tekmi, najboljši strelec seveda. In Vrani vodijo z 12-8, še en napad za Vrane. Tokrat je Nace Jošt poizkusil, Tjaš Novak, pa še enkrat Jošt, tudi on za tri in zdaj so se popolnoma sprostili košarkari iz Vranskega, ki zadevajo kot zastavo. Tretja trojka
že v 2 minutah in 15 sekundah. Prav neverjetno, pod kakšnim krčem so igrali domači košarkarji v prvi četrtini, ko enostavno niso našli poti do obroča. Zdaj v drugi pa kot da bi se sprostili in zadevajo kot zastavo tako Jošt kot tudi Novak in ostali so igralci, ki se tako borijo proti višjemu Maticu Turšiču v obrambi in za zdaj so našli, kot kaže recept, kako premagati Krčane. Kramar je metal neuspešno, Turšič pa je storil prekrše korakov in to bo znova napad za Vrane. Tjaž Novak in pa Nace Jošt, še minuta in znova bo potrebno zamenjati peterke. Nace Jošt proti Kovaču, korak nazaj, vendarle je bilo to nekoliko preveč, sicer izvrstna poteza v slogu najboljših košarkarjev Nace Jošta, a morda nekoliko preveč, kajti dobro je v obrambi odigral Kovač. Zdaj Kusel v prodoru za Krško, lepa podaja proti Turšiču, ta ni uspel ujeti žoge, škoda, škoda za tole akcijo, fantastično je Kusel podal. Pa Kramar na drugi strani, prenos žoge proti Joštu. Jošt je hitrejši od Kovača, to je izkoristil. Koš ne velja, osebna napaka Kovača in žoga strani za Vrane. Že omenjena menjava obeh peterk. Tako na eni kot na drugi strani prihajajo sedaj osveženi peterki za Vrane. Znova začenjajo košarkarji, ki so končali prvo četrtino. Žan Bizjak, tisti, ki je bil najbolj razpoložen v prvi četrtini, nekako držal Vrane v igri svojima štirima točkama. No, zdaj v drugi četrtini pa se je zadeva spremenila. Vrani vodijo 7 točkami razlike, nova osebna napaka pa na strani Krčanov. 2 prosta meta bosta to za domačega košarkarja številko 9. Martin Cekin, znova na črti prostih metov, zelo hiter košarkar, ki rad izkorišča priložnosti, ki se mu ponujajo v proti napadu. Martin Cekin tokrat sicer v prvo nenatančen. Videli bomo, kako bo v drugo, Krško pa v tej četrtini zgolj z 2 točkama doslej. V 4 minutah in pol 2 točki, podobne težave, kot jih je imela ekipa Vranov v prvi četrtini, s to razliko, da so Vrani na drugi strani veliko bolj uspešni v napadu v tej drugi četrtini. To pa se tudi nadaljuje po zadnjem košu, nekaj nesporazumov v obrambi Krčanov, vse skupaj pa je s pridom izkoristil Majklo Kočovnik, ki je zadel za že 17. točko, zdaj Vranov. Vrani so v tej četrtini dosegli že 13 točk, pa imamo še vedno do konca več kot 3 minute. Dobro se je tam znašel Majklo Kočovnik in izboril še en napad ekipi iz Vranskega. Anžere Bršak je prestopil za las sicer, a vendarle prestopil, do prestopa je zagotovo prišlo, vse se je dogajalo tukaj blizu komentatorskega mesta. Klokočovnik še enkrat dobro v skoku in osebna napaka nad njim, številka 6, Žan Hostnik. Ja, tudi Žan Hostnik se ni ravno naigral na tej tretji tekmi za Krčane. Videli pa bomo seveda, kaj prinaša drugi polčas. Hostnik, tokrat odlično v obrambi, blokada, njegova druga na današnjem srečanju. Kočovnik je bil tokrat v težavah, Hostnik se je zapodil proti napad, ali lahko zdaj potegne do konca Žan Hostnik. Nekaj prometa je imel pred seboj, poglejmo, kako bo izvedel to akcijo Cvelbar. Pa Rebršak, zdaj je veliko gibanja v napadu Krčanov, Cvelbar pa zadeva za 3. Pomembna trojka Krškega, ki se je s tem na nek način vrnil v igro, 17 proti 11, 6 točk razlike, uprit Vranov, do konca gre Cekin, osebna napaka Žana Hostnika, pokosil je zdaj Martina Cekina, ki bo imel na voljo znova 2 prosta meta. Ja,
Ja, zdaj, kar nevarna igra v zadnjem napadu Vranov. Žan Hostnik je storil osebno napako nad Martinom Cekinom. Cekin ima zdaj na voljo dva prosta meta, s katerima lahko poviša prednost svoje ekipe vse do 8 točk. V prvo nenatančen Martin Cekin, podobno kot nazadnje. Zelo kolektivno tudi nastopajo na igrišču košarkarji Vranskega, ki so pripravili zares fantastično drugo četrtino. Vse skupaj sta začela Jošt in pa Novak z A petirko, potem pa v B petirki nadaljujejo Bizjak in soigralci. Tudi Martin Cekin je danes zelo razpoložen na tej, lahko rečemo, celo finalni tekmi. Ne nazadnje, ravno ta tekma odloča o potniku na finalni turnir Basket for Kids. Žan Hostnik odlično v obrambi. Žan Hostnik se tokrat ni uspel prebiti do koša, tega danes nismo velikokrat videli. Zelo dobro ga je oviral številko 10 Gal Gosak, ki ima izjemno težko nalogo, kajti Hostnik je eden najboljših posameznikov na današnjem turnirju. Dobro v skoku tokrat Gosak. Bizjak ima priložnost za protinapad, lepo je krenil proti sredini, Bizjak gre do konca, Hostnik znovu blokado. Bizjak tokrat ni uspel zaključiti, nekaj manjših provokacij lahko vidimo na parketu, seveda pa mora vse skupaj ostati v okvirih fair playa. Kajti danes smo na tem turnirju z namenom za to, da širimo priljubljenost košarke, za to, da se fantje naigrajo tudi proti svojim vrstnikom in dobijo priložnost za igro. Odlična podaja v protinapad, Bizjak proti Klokočovniku, ki pa ni uspel zaključiti brez osebne napake, so tokrat protinapad domače ekipe obranili Krčani. Gosak znova odličen v obrambi, izboril je tokrat napad za svojo ekipo. Gal Gosak opozarja nase na tej tekmi, predvsem v drugi četrtini z odlično obrambo nad Žanom Hostnikom, ki se nikakor ne more razigrati, zdaj pa je izboril še nov napad po novi mrtvi žogi. Cekin pri žogi, Cekin gre v prodor izvrstno do konca, brez osebne napake. Pol minute še do konca druge četrtine, prednost Vrano še vedno 6 točk, Krško razen tiste trojke Cvelbarja še vedno v krču v napadu. Cvelbar zdaj še enkrat proti Žanu Bizjaku in osebna napaka na koncu. Cvelbar je izsilil to osebno napako, dobro je šel v prodor in zdaj bo imel na voljo dva prosta meta. Prvo nenatančen Matic Svelbar, eden ključnih košarkarjev Krškega, v tem ni nobenega dvoma. Tudi v drugo nenatančen, dobro v skoku košarkarji Vranov, Klokočovnik, če smo čisto natančni, pa Cekin, ki je nekoliko pozabil na žogo, prehitro je želel steči proti košu. In tu je napaka. Krčani imajo na voljo zadnji napad v prvem polčasu. 17 proti 11. Hostnik proti Gosaku. Hostnik preigrava. Hostnik znova brez prave rešitve. Odlično Gosak v obrambi in zaključek prvega polčasa pri rezultatu Vrani 17, Krško 11. Pred nami je drugi polčas zadnje tekme regionalnega turnirja Basket for Kids za Dolenjsko regijo, v katerem se merita ekipi Vrani, Vransko in pa Krško. Za zdaj rezultat 17 proti 11 za Vrane, ki so odlično odigrali drugo četrtino, potem ko so bili zelo zadržani v prvi in Krčani so si nabrali sicer 4 točke prednosti. A to je hitro skopnelo v začetku drugega dela tekme, kajti Jošt in pa Tjaž Novak so poskrbeli za preobrat, zdaj pa za 2 točke zadeva tudi Kramar in nekako nadaljuje A peterka Vranov, kjer je končala v drugi četrtini, zdaj 8 točk prednosti za Vrane, ki so na dobri poti, da se kot prvi uvrstijo na finalni turnir projekta Basket for Kids za Slovenijo. Brez uspeha Bahč. Tjaž Novak se je nekoliko zapletel na sredini, košarkar, ki je zadel 2 zaporedni trojki, zdaj je
zaključeval za dve točki z velike razdalje, bil pri tem neuspešen. Kramar je želel hitro zaključiti, nad njim osebna napaka. To je tretja osebna napaka Matica Turšiča, ki je vsekakor največji adut v teh prvih štirih minutah tretje četrtine Alojzija Komljanca kot glavnega trenerja Krškega. V prvo nenatančen Kramar. Vsem odlično so v drugi četrtini košarkari Vranov odigrali v obrambi. Gal Gosak se je predvsem v tem segmentu zelo izkazal v obrambi nad Žanom Hostnikom. Zadnje tudi v zadnjem napadu četrtine je povsem onemogočil Hostnika, ki je sicer pokazal eno najboljših individualnih iger v dosedanjem delu tega turnirja. Tjaž Novak, nevaren je pri metu za tri točke, to je danes že dvakrat dokazal. Zdaj tudi Jošt, Jošt za tri. Vse skupaj je dobro letelo in na koncu z nekaj sreče uspešen Nace Jošt z novo trojko, svojo drugo na današnjem srečanju. Zdaj tako Novak kot tudi Jošt s po dvema trojkama. 23 proti 11, 12 točk prednosti in še izgubljena žoga Krčanov. Tjaž Novak drvi v protinapad, Nace Jošt še enkrat bo vrgel za tri točke. To je bilo nekoliko preveč. Kramar se je sicer trudil rešiti to žogo. Zelo hvale vredna poteza Mihe Kramarja, ki nikoli ne obupa. Od lahko vidite, ima na svojem hrbtu tudi podpis Matjaža Smodiša, ki je danes obiskal ta turnir. Matjaž Smodiš je ambasador projekta Basket for Kids za Slovenijo. Danes so na razpolago na ogled tudi njegove trofeje iz časov, ko je igral Euroligo. Tjaž Novak pa do konca koš in še osebna napaka nad njim. Dodatni prosti met bo imel na voljo Novak v dresu Vrano in 25 proti 11 je prednost, ki jo bodo Krčani danes zelo, zelo težko preobrnili sebi v prid. Tjaž Novak skoncentriran, umirjen, tudi na črti prostih metov, 26. točka za Vrane, Krško ostaja pri 11. Nace Jošt je tokrat dobro posredoval v obrambi, Kovač z nekaj težavami pri odkrivanju, 4 minute in 25 sekund do konca tretje četrtine, 15 točk prednosti za Vrane. Kovač v napadu, žoga proti Turšiču. Osebna napaka nad Turšičem, tokrat jo je zelo hitro storil košarkar številko 11 pri domačih. Aljaž Novak, ki ima seveda izjemno zahtevno nalogo braniti Matica Turšiča. Kot kaže, menjava obeh peterk, 4 minute in 13 sekund do konca tretje četrtine. Pri Vranih ostajajo enaki košarkari, oziroma isti košarkari. Je vtekel tam številko 7, na koncu vendar le podaje do Cvelbarja in Krčani so po dolgem času zadeli. 13. točka in tudi 13 točk razlike v korist Vrano Vransko. Kramar je dobro skočil v napadu po poskusu Jošta. Aljaž Novak je potem žogo pametno pustil v avt. Nace Jošt lahko meče za tri točke, tokrat mu vendar ni uspelo zadeti. 3 minute in 40 sekund do konca tekme. Cvelbar zelo agresivno je začel v tej tretji četrtini. Matic Cvelbar tokrat je zgrešil, Nace Jošt lepo do skoka in že drvi v protinapad. Nace Jošt preigrava Žana Hostnika in zadeva od obale do obale, coast to coast, kot bi se izrazili Američani. Zdaj poteza Naceja Jošta, ki igra znova odlično. Zgolj v prvi četrtini sta imela težave Tjaž Novak in pa Nace Jošt. Zdaj v nadaljevanju pa izvrstni predstavi teh dveh košarkarjev, ki delujeta izjemno umirjeno, preudarno, kot da imata zares celo tekmo v vsakem trenutku pod nadzorom. Znova v napad Nace Jošt proti Žanu Hostniku. To je poseben izziv zagotovo,
Tako za enega, kot za drugega. Joštokrat ni uspel zadeti, Hostnik pa že drvi v proti napad. Še ena pametna poteza Tjaša Novaka, ki je prekinil proti napad Krškega z malo osebno napako. Žoga iz avta za Krčane. Žan Hostnik je seveda najnevarnejši ravno v takšnih situacijah in ta osebna napaka še enkrat več govori o zelo pametni potezi in pametni igri Tjaša Novaka. Ta zdaj z odličnim gibanjem tudi v obrambi proti Maticu Cvelbarju. Cvelbar je še enkrat več izgubil žogo. Zdaj veliko individualnih potez strani Cvelbarja v začetku te tretje četrtine. Enkrat mu je uspelo zadeti Jošt znova v prodoru, znova na levo stran in nad njim osebna napaka. Žan Hostnik je tokrat storil osebno napako, košarkar, ki je blokiral kar nekaj metov v prvem polčasu. Zdaj pa je bil Nace Jošt vendarle bolj spreten pod košem. Priboril si je dva prosta meta, v prvo je bil nenatančen. 15 točk prednosti za Vrane, potem zadetem prostem metu 16 točk prednosti in Krčani morajo predvsem v obrambi odigrati veliko bolje kot doslej, predvsem pa tudi v napadu nekoliko bolj podeliti žogo, odigrati bolj kolektivno in iskati priložnosti. Žan Hostnik je lepo prodrl, tokrat našel je luknjo v obrambi Vranov in zadev za 29 proti 13. Pa še hitro izgubljena žoga zdaj košarkarjev iz Vranskega. Hostnik je znova pri njej. Prazna raketa za Žana Hostnika, ali bo vse skupaj izkoristil. Žan Hostnik lepo je preigral svojega čuvaja, tokrat uspešnejši v internem duelu od Naceja Jošta. Nace Jošt pa se je že spustil v dir s protinapadom na drugi strani, neuspešno zaključil Kramar in pa Marcel Molan sta se potem borila. Zdaj pa, kot kaže, tehnična napaka za Žana Hostnika, ki je danes že nekajkrat ogovarjal na igrišču. Zdaj pa si je prislužil tudi tehnično napako. Prosti met bo imel seveda na voljo Nace Jošt, potem pa bo žoga še pripadla košarkarjem iz Vranskega. Izkoristil je darilo, ki so ga podarili domačim košarkarjem gostje. Nace Jošt vodi nov napad, povsem razigranje. Zdaj strojko poizkuša Nace Jošt. Ja, če bi tole zadev, potem bi lahko že skoraj da govorili morda celo o prednosti, ki je nemogoče uloviti na strani Krčanov. Sicer v zadnjih trenutkih nekaj boljše igre tudi na strani košarkarjev iz Krškega. A za končno zmago bo potrebno še nekoliko več. Matic Velvar je lepo prodrl za 19. točko Krškega, znižal zaostanek svoje ekipe na 11. Kolikor bi zdaj Krčani uspeli zadržati svoj koš nedotaknjen do konca te četrtine, krati pa zadeti še morda v enem napadu. V napadu bi to pomenilo seveda bolj napeto končnico. Trojka na drugi strani neuspešno je poizkusil Martin Žilnik in tu je priložnost za Krčane, da storijo točno to, kar sem že omenjal, da zdaj zadanejo in spustijo svoj zaostanek na manko 10 točk. Namesto tega pa je prišlo do izgubljene žoge. In 3 sekunde in 4 desetinke ima še za napad ekipa Vranov. Jošt v zadnji sekundi za tri! Kakšna trojka ob zaključku tretje četrtine! Končni rezultat po treh četrtinah, torej 33 proti 19. Nace Jošt pa je še enkrat več opozoril nase s to fantastično trojko iz skoraj da 8 metrov razdalje od koša. Zadnjih 8 minut kvalifikacijskega turnirja za Dolenjsko regijo projekta Basket for Kids je pred nami. Vrani Vransko vodijo s 33 proti 19 proti ekipi Krškega in v teh 8 minutah bomo iskali seveda zmagovalca turnirja, kajti obe ekipi do te tekme s po dvema zmagama brez poraza. Zmagovalec torej odnese glavno nagrado za zmagovalno ekipo tega turnirja, hkrati pa se uvrsti na finalni turnir za Slovenijo.
katerega termin bo znan naknadno, potem ko bomo dobili vse štiri finaliste. 33 proti 21, zdaj po košu Cvelbarja, ki je odprl strelski skopiček za Krško. Žan Pizjak pa zadeva trojko za Vrane, ki enostavno ne odnehajo in ne nameravajo danes pustiti domačega prvenstva, domačega parketa komu drugemu, od da ostane v njihovih rokah. Krško je sicer odlično začelo to tekmo, vodili so pa prvi četrtini, potem pa fantastičen začetek druge v režiji Jošta ter Novaka. In vse skupaj se je obrnilo v prid Vran. V tem slogu pa Vrane tudi nadaljujejo skozi celotni preostanek srečanja. Zdaj še slabih sedem minut do konca tekme in vodijo s 15 točkami razlike. Glede na število točk, ki so jih Krčani doslej dosegli, je to razlika, ki jo bodo zelo, zelo težko nadoknadili. A nikdar nikoli ne reci nikoli, sploh ne v košarki, ki je že velikokrat spisala izjemne zgodbe. Zatorej tudi danes se pustimo presenetiti ob zaključku in uživajmo v predstavah mladih košarkarjev, ki so vsi mlajši od 13 let in danes preizkušajo ter hkrati nadgrajujejo svoje košarkarske znanje, ne nazadnje tudi v družbi legende slovenske košarke Matjaža Smodiša. Ambasador projekta Basket for Kids je danes torej z nami. Jutri se Basket for Kids regionalni turnir seli v Slovensko Bistrico, kjer se bodo ravno tako pomerile štiri ekipe za uvrstitev na finalni turnir, potem pa v začetku marca še turnirja v Domžalah ter Sežani in s tem bomo dobili štiri finaliste. Žan Hostnik je bil v napadu, pa Cvelbar. Cvelbar se je vendarle rešil v zadnji sekundi, podal je žogo do svojega soigralca Gašperja Volčanška. Ni uspel zaključiti, Pizjak gre v protinapad na koncu, met s pol razdalje neuspešno, Pizjak je prišel do skoka v napadu in zdaj zaključuje tudi on neuspešno. Klokočovnik se tam odlično bori, še eno žogo so si priigrali košarkari Vran. A je Gal Gosak, košarkar, ki je danes odlično odigral v obrambi, zgrešil met s pol razdalje, Hostnik na drugi strani od table, neuspešno izza črte 6-75. Koraki tokrat na strani ekipe Vranov. Cvelbar drvel proti napad. Trojka gre mimo, stavi strani Anžeta Reberšaka. Nekoliko prekratek met, ostaja pri 13 točkah prednosti Vranskega. Je pa dobra podaja v globino rakete, kjer se je odlično znašel Cekina. Na koncu vendar ni uspel zadeti. Cvelbar je šel proti napad, neuspešna izvedba in zdaj gredo že v protinapad znova košarkari Vranskega, ki pa jim ni uspelo zaključiti. Zdaj nekaj run and gun košarke in videli bomo zdaj tudi menjavo. Na klop odhaja, kot kaže, celotna peterka Krškega, namesto njih pa B peterka Kusel, Kovač, Turšič, Bahč in pa številko 10 Jaka Pompe. Na drugi strani pri ekipi Vrani Vransko nadaljujejo košarkeri, ki so začeli to četrtino. Dobre 4 minute še do konca tekme. Krško ima številne navijače na današnjem srečanju, kot lahko slišimo v ozadju. Izjemno vzdušje na Vranskem, kot se za mlade košarkarje in mlado košarko tudi spodobi. Vse pa poteka v slogu fair playa, v duhu fair playa in na to smo seveda še bolj ponosni. Cekin, njegov met je bil blokiran. Zdaj dve dobri obrambi strani Krškega. Kusel je sam pod košem in zadeva za 11 točk prednosti Krškega. Nekaj momenta se je zdaj prevesilo na stran gostov, zato domači trener Žan Ocvirk zahteva minuto odmora. We'll be right back.
Nadaljuje se srečanje, Krško gre v zadnje 3 minute in pol brez svojega najboljšega posameznika Žaka Hostnika. Vrani nadaljujejo v peterki, ki je začela to zadnjo četrtino. Klokočovnik in pa Cekin sta skupnimi močmi ukradla žogo in to je nov napad za Vrane. Dobra podaja, Klokočovnik je šel mimo Turšiča, ta pa je odzadaj potem njegov met blokiral, še 10 sekund za napad Vranskega. Številko 13 je zaključeval Adam Novak, pri tem je bil neuspešen, Bahč bo skušal rešiti žogo, ni mu uspelo, zelo požrtvovalno strani tako ene kot druge ekipe. Tudi Gal Gosak se je znova vmešal v to obrambno akcijo in kot ponavadi danes odreagiral na način, da je njegova ekipa prišla do žoge. Fantastična podaja! Žan Bizjak do Klokočovnika in Vrani vodijo znova s 15 točkami razlike. 2 minuti in pol do konca, zdaj gre počasi tekma k koncu in vse bolj kaže, da bodo prvi finalisti Basket for Kids turnirjev za Slovenijo košarkari ekipe Vrani Vransko. Kusel še vedno pri žogi, Kovač za 3, Kovač je skrešil, Turšič pod košem, do koša, v zadnji sekundi napada je zdaj začel zadevo Matic Turšič. 27. točka za Krško. Žan Bizjak, a Martin Cekin za 3 točke, to bi bila lahko zaključna točka, kot radi rečemo, Bahč, kako hiter je Bahč, Gosak se vrača, ni uspel zaključiti Bahč, namesto njega pa Kovač zaključuje za novi 2 točki. Zdaj se je Krško vendarle približalo na 9 točk zaostanka in kot kaže še vse mogoče. Minuta 36 do konca tekme, spomnimo, zdaj se ura ustavlja. Za 3 točke Adam Novak, neuspešen poizkus, tu je nov napad Krškega. Lepa podaja proti Bahču, a nekoliko premočno. Bahč ni uspel ujeti žoge. Najkrajša prekinitev. Asi Andrija Bahč uredi vezavke. To je zdaj tudi storil in lahko nadaljujemo. Minuto in 20 do konca tekme. 9 točk prednosti za Vrane Vransko. Cekin, Novak, še ena trojka Novaka. Klokočovnik dobro v skoku, podaja proti Gosaku. In pa nova izgubljena žoga košarkarjev Vranskega. Kovač pelje nov napad Krškega, zdaj morajo Krčani hitro in učinkovito zaključevati napade. Kovač za 3, zadeva za 3 točke! Kovač za 3, zgolj še 6 točk prednosti za Vransko. Ali lahko Krčani pripravijo prvovrstno presenečenje, velik preobrat in ukradajo zmago domači ekipi. Nov slab zaključek Vranskega, Krško gre v napad, Andrija Bahč za 3 točke, skrešil je Bahč, v skoku pa kdo drug kot Žan Bizjak. Hitra osebna napaka nad Žanom Bizjakom. 27 sekund še do konca tekme, zdaj skušajo narediti osebno napako košarkari Krškega. Gal Gosak je ukradel kar nekaj sekund, odšel v protinapad, nad njim je bila storjena osebna napaka in žoga bo še naprej iz avta za Vransko. 23 sekund do konca tekme, 6 točk razlike, 38 proti 32, čigava bo žoga še naprej za Vransko. Vedete, kakšna je želja tako ene kot druge ekipe, da se uvrsti na finalni turnir Basket for Kids, a tam je prostora le za enega. Za zdaj vse kaže, da bo to današnji gostitelj, Vrani Vransko. Poglejmo še nekaj sekund in več bo jasnega, osebna napaka nad Klokočovnikom. Jaka Pompe je storil osebno napako, žoga še naprej iz avta. Še 10 sekund do konca, Žan Bizjak se je nekoliko zapletel od njegove žoge, od njegove noge, seveda se upravičujem, se je odbila žoga, kar pomeni posest za Krško. Še 6 sekund in 6 točk za ostanka, kot kaže, gredo v finale prvega
regionalnega turnirja Basket for Kids, regionalnega turnirja za Dolensko, košarkari Vrani Vransko, kajti ugnali so v zadnji tekmi in hkrati finalu turnirja goste iz Krškega z 38 proti 32. Torej, Vrani Vransko s tremi zmagami in brez poraza, kot kaže, je bila odločilna med drugim tudi prednost domačega igrišča. Nace Jošt je dosegel danes 13 točk, Tjaž Novak je končal pri 11 točkah in to sta glavna akterja za zmago ekipe iz Vranskega. Torej, imamo prvega finalista Basket for Kids projekta Sport kluba Slovenija in to so košarkari Vrani Vransko. Jutri je nov turnir v Slovenski Bistrici, potem pa iščemo še druga dva finalista v Domžalah ter Sežani.